kar smo danes pogovarjali, je označeno z najvišjo stopnjo zaupnosti in tako tudi postopajte naprej. Tretje, vse, kar boste v zvezi z današnjimi nalogami opravljali, bo potekalo pod šifro Skala. No, in potem preda besedo pravi tovariš, ki prihaja iz kabineta ali urada predsedstva Republike Slovenije, vam bo razložil nadaljnji potek. Če povzamem njegove besede, se je začelo takole. Kot veste, je Republika Slovenija sprejela že vrsto ustavnih amandmajev, ki so temeljna pravna podlaga vsem nadaljnjim postopkom slovenskega osamosvajanja. Pred nami je ena stvar še nedokončana, ki jo moramo dokončati, in sicer ta, da skupščina na najbolj tajen in najbolj demokratični način sprejme temeljno ustavno listino o samostojnosti in neodvisnosti Republike Slovenije. Kako zdaj to na najbolj demokratični in najbolj tajen? Jasno. Nadaljeval je tako. Pravi, skupščina na skupnem zasedanju vseh treh zborov mora z dvotretjinsko večino sprejeti to temeljno listino. Če bodo za to zvedeli v Beogradu, potem je stvar zapečatena. Ko smo, govorim z njegovim besedom, ko smo na predsedstvu obravnavali politično varnostno situacijo, smo prišli do zaključka, da je to še zadnje dejanje, v katerega lahko poseže federacija s svojimi organi, vključno s posegom Jugoslovanske armade, ki bi fizično ali tudi oboroženo preprečila sprejem te ustavne listine in seveda osamosvajanje bi za nekaj časa zamrlo. Pravi, ko smo razmišljali, kako na tajen način narediti, ker z redno pošto ne smemo, bo to pricurljalo v Beograd. Smo enotno sklenili, da to nalogo tajnega obveščanja in pripeljati delegate v skupščino lahko naredi samo slovenska policija. Slovenska policija je strokovno usposobljena, oborožena in skratka njej tudi zaupamo, ker si je že izkazala v raznih postopkih, kot so Akcija Sever, pa plebiscit, mnogi sestanki s tujimi predstavniki, ki so naši miličniki spremljali, varovali in tako naprej. In ta naloga je bila zaupana takrat slovenski policiji, na katero smo lahko ponosni in je imela tudi ugled v narodu, da ne rečem drugačen kot danes. No, sestanka je bilo konec, šli smo vsak na svoje delovno mesto, že naslednji dan smo imeli sestanek s komandirji, tukaj je Borut Novakov tudi, se dobro spomne. Ko smo dali, jaz sem predal vse naslove delegatov, naslove stanovanj, telefonske številke, delovna mesta, telefonske številke, tam. Skratka,
Obveščeni so pa bili delegati, da kadar bo prišel miličnik do njih in sporočil, da je aktivirana akcija Skala, naj se nemudoma odpravijo in prisedejo v njihovo vozilo, da bodo šli naprej na sejo skupščine. No, vse to smo lepo opravili, delegate pripeljali tukaj, je bilo zborno mesto takrat, no in od tu naprej seveda je pa potem že Marjan Dragan, predsednik, opisal, kako je ta pot potekala do Ljubljane. Skratka, zaupano nalogo smo izvršili 100%. Hvala lepa.